Vesel poklicni pozdrav želim vsem, ki ste se odločili podružiti z nami še zadnji izstopajočem se letu. Kot Gorniška vrh nas povezuje naveza, ki se je oblikovala skozi leta in sega v letu 2015, v samem začetku festivala Grad Grahove. Brežiški knjižničarji in mladinci že pet stopimo skupaj po dobro utrjeni poti in uresničujemo pobudo Ministrstva za okolje in prostor, koordinatorja Alpske konvencije v Sloveniji in Planinske zveze Slovenije na mednarodnem dnevu gora širimo bogato jezikovno in literarno pestrost alpskega loka. Letos minilo 40 let od prvega slovenskega oziroma takrat še jugoslovanskega spoda na Everest, najvišjo goro sveta, je v začetku tega meseca zapisala naša današnja gostja, Visoča popotnica Manca Ogrin. Pozdravljeni. Manca prihaja iz velike družine. Najmlajšo od petih otrok je kmalo odneslo v svet. Ena od poti, ki jo je v podgornici človeka najbolj zaznamovala, je večkratno raziskovanje Himalaje, tudi po potresu v Nepalu, kamor se je vrnila, da bi pomagala po razdejanju. Gore so njena radost, njen zapik in luk. Za poditijo in zaposlitvijo na Planinski zvezi Slovenije združuje svoj vodiček in preživetje. Brati gore pa je eden od projektov, kjer združuje gore in knjige, ki so, kot pravi Manca Ogrin, najboljši par. Danes se bo z njo pogovarjala Milena Jesenko in skupaj nas bosta z besedo popeljali 200 km visoko do Triglava. Prisluhnimo jim. Hvala, zato pa hvala vam, ki ste si vzeli čas in prišli na ta naš peto prireditev Grad Grahove. Kot rečeno, je Manca Ogrin predstavnica Planinske zveze Slovenije za odnose z javnostmi. Številne objave, ki jih beremo na spletnih straneh Planinske zveze, pa na Facebooku in še kje, so njeno delo. Ampak Manca ni samo objavljka, je še marsikaj drugega, tako gornica, planinka, popotnica, kolesarka, predavateljica, skratka gospa, ki ima kaj povedati o lepoti narave, o svetu, o ljudeh in o sebi. Ni mogoče zaobjeti vsega, kar bi lahko izpostavila nocoj, ker je pač na naš večer namenjen širši vsebini in zaradi te načrtovane vsebine se bomo omejili nocoj samo na nekaj, po moji izbiri in prepričanju najpomembnejših postaj na vaši pestri dosedanji življenjski poti. Pa povedo najprej Manco planinko. Kaj imajo opraviti z vašimi planinskimi potmi gasilci in na kaj, kam odtavajo misli, če slišite Klemenša Tijana. Lepo pozdravljeni še enkrat. Ja, v naših krajih ima gasilstvo že dolgo tradicijo, tudi moj oče je poklicni gasilec, tako da seveda smo vsi otroci bili v prostovoljnem gasilskem društvu in obiskovali gasilske vaje. In pravzaprav tako je prišlo do mojega prvega stika s planinstvom, ker so nam potem, so nas v začetnih osnovnošolskih letih gasilci popeljali na planinski izlet na Klemenšo jamo, ki pa je bila, kot še na Klemenši jami, je bila nekaj let kar nekakšen drugi dom mojega planinskega društva Slivnica pri Celju. Tako da takrat se je res vnela ljubezen na prvi obisk gora. In potem sem mogoče malce opustila gasilsko dejavnost in se precej malo posvetila planinstvu. Dolga leta poznaje je tudi postala planinska vodnica, planinska društva Slivnica pri Celju. In takrat se še dobro spomnim tudi planinskega krsta na Klemenši jami. Izlet je vodil naš Soški, en zelo legendarni vodnik, ki pa je potem poznaje žal prekmalu ostal v gorah. Tako da ima tudi naše društvo že več kot 20 let spominski pohod za Soškega na Klemenšo jamo, tako da se
vnovič in zopet in znova vračamo tja. Zelo lep kraj ste si izbrali za začetek vašega mladinstva. Ampak medve bi pa zdaj malce popotovali po vaših potovanjih. Potovanja so čudenje nad svetom, radovednost so srečanje s seboj. Tako ste zapisali. Prva pot v izmenevropski svet vas je vodila v Afriko. Od takrat ste brez pretiravanja popotovali skoraj da po polovici zemljske obe, zlasti po teh prelepih planinskih krajih. Pa vas ne bom spraševala, da poveste, kje vam je bilo najlepše, kajti za svetovnega popotnika ali popotnico, kot ste vi, je vsak delček sveta nekaj izjemnega, ali kot spetnike zapišete, vsak dan na potovanju je kot praznik. Ta misel vaša mi pa posebej všeč, ker tudi sama, kada gre kam, tako čutim. Vsak dan na potovanju je praznik. Vprašujem vas pa po Japonski, kjer ste pred nedavnim spremljali svetovno prvenstvo v plezanju, kjer je Janja Garnbret, kar mi povede, povem, da je nominirana za Slovenko leta 2019, dosegla izjemne uspehe. Kako ste doživljali to njeno, te njene dosežke in kakšen vtis je na vas napravila čudovita dežela vzhajajočega sonca Japonska? Res je, avgusta sem obiskala Japonsko, je pa bilo to res bolj delovni obisk Japonske, tako da prav veliko priložnosti za spoznavanje same dežele nisem imela. Seveda je bila tlela želja, da se povzpnem na najvišjo goro, na Fuji, ampak ker je avgusta tam nekakšno monsunsko obdobje in je praktično vsak dan deževalo oziroma je bil sam vrh zavit v oblake, se nisem odločila, da bi pač šla na takšno višino in se trudila z nekaj ur hoje, potem pa ne bi sploh vedela, kje sem. Tako da to ostaja izziv za ne drugič. Okusila sem malce japonske hrane, se srečala z japonskim redom, ki je brez dvoma, tam ni pardona, tam red velja, z japonsko prijaznostjo. In pa seveda s tem, da Japonci ne znajo prav zelo angliško, tako da včasih smo se bolj sporazumevali na roke. Moja primarna naloga pa je bilo seveda poročati svetovnega prvenstva v športnem plezanju, kamor sem odpotovala skupaj slovensko reprezentacijo v športnem plezanju in seveda, kako ne bi bila bolj presrečna, da sem imela tako veliko dela in tudi tistega najžlahtnejšega, saj je Janja Garnbret osvojila kar tri naslove svetovne prvakinje, Mia Krampel je postala svetovna podprvakinja in tudi nasploh občudujem celotno reprezentacijo, ki res deluje kot ena velika družina, tako da mi je bilo veselje preživeti dva tedna v deželi vzhajajočega sonca. Čeprav sem sonca videla bolj malo, sem pa zato tistega drugega športno-plezalnega obišča toliko več. Torej Japonska naslednja destinacija. Zagotovo še ostaja zdaj. Tako. Gospa direktorca je že omenila vašo ljubezen do Himalaje, zlasti do Nepala, ki je za vas čarna dežela. Čem je ta čarnost? Mora pa biti res nekaj posebnega, saj ste si celo za diplomsko nalogo izbrali ravno Nepal. Mogoče o tem. Ja, res je. Že leta 2009 sem odpotovala v Nepal in potem napisala diplomo na novinarstvu, popotniško reportažo, tako da dober izgovor za potovanje vsekakor. Potem sem se seveda vrnila po potresu, pol leta po potresu, zato ker sem v mestnem obdobju spoznala tudi nekaj Nepalcev v Sloveniji in potem po dveh letih v mest sem malce zbrala nekaj sredstev in sem želela videti, kaj se dogaja v Nepalu, tako da sem Nepal obiskala še enkrat. Je pa res to, kot poudarja marsikateri alpinist in kdorkoli obišče Nepal, da prvič greš v Nepal zaradi gora, ki so res osupljivo lepe, potem se vračaš zaradi ljudi. In res je, da se vsakič znova vrača v Nepal zaradi ljudi. Tam se mi zdi, da imam že tudi eno svojo nepalsko družino in se res počutim kot doma. Čim tudi veliko pomagati. Ja. Poznam samo enega Nepalca, to je gospod Šestra,
ki je izjemno prijazen in prijeten gospod. Ste z njim kaj dosti na vezi? Z njim sem bila na vezi pred prvim obiskom. Takrat me je celo prosil, če bi mu lahko prinesla nekaj stvari iz Nepala za dobrodelni bazar, ki ga društvo Sila organizira vsako leto v začetku decembra. Tako da sva bila, da sva seveda več časa v stiku, sem pa prek festivala gorniškega filma spoznala nekaj filmskih ustvarjalcev iz Nepala in z njimi smo še danes v stiku. Ja, krasno bi bilo, če bi imeli čas razpredati o teh vaših zanimivih gorskih popotovanjih, ampak jaz bi se z vami odpravila zdaj v Grčijo. Namreč noge gospe Mance niso samo za hojo po hribih in za popotovanja, so tudi za vrtenje pedala. In tako se je mladenka nekega dne odpravila na 1700 km dolgo pot iz Slovenije v Grčijo. Kako se človek odloči za tako pot in kako jo zmore? 1700 km preostale recimo od nas do Skopja, pa še enkrat nazaj. Odloči se predvsem zelo hitro. In sicer je bilo tako, da takrat smo bili z druščino iz študentskega doma, kjer sem pač preživela z njimi vsa študentska leta. Smo tudi potem, ko je vsako črno svoj konec, ohranili stike in smo šli skupaj na smučanje na Golte. Takrat je pač padla ideja mojega dobrega prijatelja Tomaža, da bi obiskali njegovo sestro, ki živi v Atenah, in da gremo pač do nje s kolesom. In ker nisem tako rekla ne, je to pomenilo ja. In v začetku smo bili trije kandidati, potem je še en prijatelj dobil otroka, tako da se ostala sama s Tomažem. In ja, potem sva našla termin, torej proti koncu junija, ko so se delovne obveznosti končale, želela pa sva še ujeti tisti val pred začetkom glavnih dopustov, zato ker sva kolesarila po jadranski magistrali, da promet vendarle ne bi bil še pregost. In potem zavrtela sva pedala ob Dolah pri Lidiji, jaz pa v Ljubljani. Srečala sva se nekje na poti, potem pa 1700 km bok ob boku, drug ob drugem. Ja, lepo je bilo opazovati vso to pokrajino, ki jo sicer skozi okna avtomobila doživimo zelo na hitro. Praktično se ne ustavljamo. Je pa res, da je pot do Grčije na kolesu kar dolga, ampak sva se zelo naužila tudi morja, vse vroče dele dneva sva preživela v senci, med namakanjem kampirala sva, tako da, ja, res eno tako nepozabno doživetje. Se vam je zgodilo kaj pretresljivega? Ja, nekrat so na jo napadli psi. In sicer na severu Grčije, tako je bilo, da sva čez Albanijo odkrila eno povsem novo magistralno cesto in seveda tam je pisalo, da je le še 100 km od Grčije, bova stisnila zobe in tisti dan sva nabrala 180 km na kolesu. No, potem se znajdeva v Grčiji in ugotoviva, da nima pa nobenega zemlje vida, da se pač to je drugi, kot sva nameravala iti. In potem spet en sam klanec, nekjer nobenega naselja, kjer bi človek dobil hrano, kjer bi lahko prenočil. No in potem iz enega ovinka prihrumijo psi. To so tisti ovčarski psi, ki skrbijo za varnost črede ovac in seveda teh velikih kmetij. No, potem, ko nama je že malce jemalo sapo, se pa seveda nasproti pripelje en avtodom s slovensko registracijo. Midva pomahava, se ustavi in poveva, da sva malce v zagati, ker me preganjajo psi. Tako da avtodom je potem prijazno vozil nekaj časa ob nama. Tako da je vse ohranjal na drugi strani ceste, midva sva varno nadaljevala in potem prišla tudi v prvo naselje. Tam sva se pozanimala, če lahko postavila kje šotor. So prijazno povedali, da raje ne, zato ker so ravno v zadnjih dneh opazili več kač. Tako da jo je potem en gospod pripeljal do svojih znancev, kjer imajo restauracijo in oddajajo sobe. Tam so nam pripravili večerjo, čeprav je bilo te že zunaj delovnega časa. Tam smo si na varnem postavili šotor, tako da res prijazni ljudje so res posobni. Lepo, če si prijazni ljudi, ne? Dobro, da ste bili rešeni teh psov, da se vam nekaj hujšega zgodilo. Kaj ti sicer bi morda ne imeli vse tega pogovora? Peto leto smo rekli že, razumemo oziroma sodelujemo v tem projektu Brati gore. Kaj je Maca vas pritegnila v ta projekt in
in kako vidite slovenske Dravi gore, kajte vemo, da se festival odvija po vseh alpskih deželah? Ja, že od malih nog sem kar zelo, zelo zagreta pravka. V lokalni knjižnici Šentjurju so imeli kar težave, kaj mi še ponuditi za branje, ker sem prebrala vse, kar so imeli na voljo za mlade bralce. Potem me je tudi službena pot zanesla v založbo Sanje, kjer sem nekaj let delala, zdaj sem seveda na Planinski zvezi aktivna tudi v Planinski založbi, tako da gore in knjige se že pri meni od nekdaj prepletajo. Še prej sem sodelovala tudi pri projektu Noč knjige, ki ga verjetno tudi vi obeležujete, tako da potem, ko se je pojavila pobuda Alpske konvencije za Brati gore, sem tudi na ravni Planinske zveze takoj prevzela pobudo, da malce tudi povabimo planinska društva v sodelovanju in seveda tudi naše planinsko društvo Slivnica pri Celju se je povezalo s Šentjurjem in Dravljami, skratka z društvi, ki delujemo na istem območju. In tako smo tudi v našem domačem kraju že 5 let zapored organiziramo dogodke pod krovom Mednarodnega festivala Brati gore. Tako smo ob 120. obletnici Planinskega vestnika gostili urednika Vladimirja Habjana, pa avtorja Vodnikov, Gorazda Goriška. Lani je bil naš gost Sandor Rugel, letos pa sem prejšnji teden mi je bilo v veselje gostiti alpinista, naravovarstvenika, pisca, in sploh človeka z veliko začetnico Joža Miheliča. Tako da na sami ravni Slovenije pa lahko iz prve roke povem, kar sem imela priložnost slišati pred 2 sobotama, ko sem govorila z generalno sekretarko Alpske konvencije, gospo Alenko Smerkolj, da je Slovenija tista država, kjer najštevilčneje obeležujemo dogodke pod krovom festivala Brati gore. Letos se jih je tako po celotni Sloveniji zvrstilo več kot 40. Jaz mislim, da vam vsi tako zelo verjamemo, kar poveste, ker s takim žarom pripovedujete. In užitek vas je poslušan, zato bomo mi zdaj tudi z užitkom poslušali vašim 200 km do Triglava. Izvolite. Hvala lepa za res prijetno pripovedovanje. Žal mi je, da nimamo časa, da bi še kakšno. Drobno zadevica iz vašega zanimivega življenja podelili, ampak mislim, da bo za prvi večer tudi to dovolj, ker gremo zdaj tako 200 km daleč. Hvala lepa. Hvala vam za tako zanimiv začetek. Najprej en kratek video uvod. Pojmi pesem o življenju in preširna naj zveni. Pojmi še o hrepenenju, naj srca nam pomladi. Svobodi, ki v lastovki živi. Poj mi pesem o žlehtnobi, ki se v hlapca naseli. Naj pobere se od tod. Poj mi pesem o odličnosti, naj priložnosti robi.
večnosti in kako se je znebi. Slabe dni. Poj mi pesem še o ljubici in kako se jo dobi. Čez 30 let. Rekli, seveda so obljubili, da naj jo bodo nosili po rokah.
Dosti pa je bilo tistih, ki so se nam potem pridruževali na posameznih odsekih poti in ob tej priložnosti smo si tudi nekako zadali slogan Sklopce na Triglav za 30 let Planinskega društva Slivnica pri Celju. In sicer zakaj Sklopce? Sklopce na Klopco je učno rekreativna pot v naši krajevni skupnosti Brinca pri Slivnici in tako se lahko povzpne kdorkoli želi spoznati naše čudovite kraje na šest klopc, ki so postavljene nekatere na vrhovih, druge na razglednih točkah. Če klopce povežemo v eno sklenjeno celoto, to pomeni 21 km in 1500 višinskih metrov, kar vendarle ni tako zelo majhen zalogaj. Okrog in okrog Slivniškega jezera, ki ga radi imenujemo tudi Kozjavsko morje, predvsem pa je to eno razgledno doživetje kozjanskih gričev, ki navduši vsakogar od blizu in daleč, ki si ga pride ogledati. Prva klopca je seveda postavljena v Gorici pri Slivnici, tam se je, oziroma prva smerna tabla, tam se je naša pot tudi začela. In sicer pri Lezjakovi mački, legendarni gostilničarki v našem kraju, ki nas je povabila na kavo in zajtrk. In dobro si jo zapomnite, ker se v naši zgodbi pojavi še enkrat. Torej malce domači glasbe in še eno glasbeno presenečenje, saj so nam članice ženske vokalne skupine Kresnice in še druge domačinke pripravile posebno planinsko himno, ki smo jo potem lahko vadili ves čas našega pohoda in takole je zvenela. Pa je bilo tu seveda tudi
pravilo dobre družbe. In kaj v tako dobri družbi je vsak korak lahkotnejši. Tudi takrat, ko smo dosegli najnižjo točko prvega dela naše poti, to je bilo v Tremerjah pri Laškem, kjer Savinja steče pod železniško progo. Takole, torej, kadar nam je energija malce padla, so se vedno našli kakšni dobri možje ali prijetno presenečenje. In tako sta bila tudi dva naša vodnika, ki sta nas na naši najnižji točki dole pričakala s hladilno skrinjo, sladoledom in osvežujočo pijačo. V zahvalo pa smo vsem tistim, ki so nam malce olajšali korak, seveda zapeli našo planinsko himno, kot ste prej že lahko začutili nekaj utrinkov. V našem okolju, cilj našega prvega dne, mišice so bile izjemno hvaležne za magnezijevo olje, želočki pa za polnjeno papriko, kar se mi zdi sploh najlepše, kar se ti lahko zgodi v planinski koči. Svoj pohod smo ves čas tudi malce dokumentirali, nekaj video gradiva ste že lahko videli, za njim stoji naša Ena. Moja naloga pa je bilo seveda fotografiranje in pa tudi, da smo bili nekako ves čas prisotni na Facebooku našega planinskega društva, zato ker kraj je res dihal s tem pohodom in so povedali, da to je bilo tako, pa takrat, ko je bilo evropsko prvenstvo v košarki, so se vsi samo pogovarjali, kje so naši planinci, a so se že kaj oglasili. Za dobro jutro seveda telovata, preden vzamemo pot pod noge od Šmohorja, čez Mrzlico, Čečeniško planino in vse do Trojane. Na Šmohorju kraljuje takšne mogočne lipe, v nedelji, kateri se je mogoče kar skriti, bojda odganjajo z ledu vole, mi pa smo bili na srečo tako glasni, da nas ni skrbelo, da bi srečali kakšnega medveda. Ko smo mleli kilometre od Šmohorja proti Mrzlici in takrat tudi spoznali, da eno presenečenje na dan odežene slabo voljo stran in naredi dan krasan. Pod Mrzlico nas je pričakal predsednik planinskega društva za Bukovica z zajtrkom, s kavo in seveda sendvičem za seboj, kajti v naših 12 članskih zasedb je bil tudi en član planinskega društva za Bukovica. Spodnjim želodcem je kar težko zagristi kolena na hrebe, pa vendarle tale strm vzpona Mrzlico nam ni povzročal ne težav, ne po problemov, je pa vnemal zanimive pravopisne debate, ki so bile intenzivne še premo v sorazmerno strmino. Na Mrzlici pa se srečata slovenska planinska pot in slovenska turno-kolesarska pot in tu je bila seveda tudi priložnost za drugi zajtr, oziroma za takrat, kadar potrebujete več kot dve jajci, kot je slogan našega šentjurskega podjetja Meja. Takole na obzorju zvalovalo posavsko hribovje, in vse poti vodijo kam drugam kot na Čevšeniško planino, tam daleč na obzorju je še mimo lovskega doma, kjer ponujajo bogato izbiro gorskih jedi. Naša trojica kranjskih oziroma kozijanskih janezov čez mimo planinskega doma na vrheh, kjer smo si znova počili z razgledom na smučišče, bili veseli, da nam je treba naravnost na zgor, vendar lepa nas je čakal še vzpon na Čevšeniško planino. Drugi najvišji vrh posavskega hribovja je Črni vrh. Tam smo seveda požigosali svoje dnevnike pri planinskem domu, pa si privoščili svobodo za noge in pa travni počitek za hrbet. Le temnim oblakom je uspelo, da je planinska pehota krenila dalje in na poti do Trojan so nas seveda že spremljali prve deževne kaplje, tam pa vzpon naši maserki za neskončen maraton neutrudnih in spretnih prijemov, tako da smo o njeni masaži v naslednjih dneh sanjali z odprtimi očmi.
Strah ima velike oči in še večje podočnjake, bi mogoče lahko pomislili ob tej fotografiji. Tretji dan nas je čakalo 30 km iz Trojan do Radomelj in ker je bila to bolj ravninska etapa, smo jo pričakovali, da bo najtežja, se pa izkazalo, da je kulinarična. Začelo se je s trojanskimi krofi za zajtrk, potem pa smo na neskončnih gozdnih cestah imeli dovolj časa za pevske vaje, naše himne. Bili smo tako urnega koraka, da smo prehitevali vse, kar smo srečali na poti. Potem pa pod Špilkom nadaljevali proti smeri Glogovice in Lukovice. Tu in tam je bilo treba malce ustaviti konje in oskrbeti nastajajoče žulje. Nekateri znova s presežki energije, da bi lahko kar po rokah se odpravili proti Triglavu. Naša četica je korakala skozi kraje, ki so nam bili že po samem videzu zelo podobni, pa tudi Rakitovec leži le streljaj od naše gorice pri Slivnici. Sonce je spremljalo naš korak, zato smo se, kjerkoli bi bilo to mogoče, omaknili v senco, si privoščili skupinsko masažo in se oglasili na tudi kakšen lokalni radio, kjer je naša himna postala prava uspešnica tistega poletja. No, eno od nenapisanih pravil pa je bilo seveda, da se umaknemo z asfalta na makadamu po poti in pri tem prometnem znaku ne vem, kdo bi se koga bolj ustrašil, če bi se vendar ne srečali. Zlato polje se ne minuje za manj zlato, tam je se znova izkazala naša planinska ekipa, ki je prinesla dobrote od gostilničarke Ančke Lesjak, ki se je gotovo še dobro spomnite z začetka naše zgodbe. In sicer vse te dobrote so se znašle pred nami in mislim, da nas smešiti od enega do drugega ušesa, povedo vse in še več. Zdaj pa nimamo zvoka. A lahko še to uredimo? Zelo še sreka smo. Ja, zvok je bila. No, potem bomo pa res končni. Skratka, dobrote iz Ančkine gostilne so nam v Zlatem polju odtehnile. Nas je pa zaskrbilo, da če bomo objavili preveč takšnih videov, ljudje sploh ne bodo verjeli, da hodimo peš na Triglav, glede na to, da večino časa bolj kot ne jemo. Ampak vse veste, prazna vreča ne stoji po konci in tudi planinci se moramo okrepčati. Verjamemo pa, da nam je marsikdo zavidel, da imamo tako dobro oskrbniško ekipo in da seveda je naš korak tem primerno lahkotnejši. In seveda smo se tudi tokrat zahvalili z našo planinsko himno. Tisti dan je bil res dolgočasen, veliko asfalta, zato si je treba malce tole monotonost razbiti z različnimi zanimivimi posnetki, pa tudi naša generalna sekretarka za opise dopisne knjige in njen zvesti pomočnik sta skrbno beležila našo prisotnost v vseh knjigah, kjer je bilo mogoče. Po rokovnjaški poti smo nadaljevali, potem pa jo pri Radomljah mahnili naravnost za nosom čez gost, kam drugam kot do groba gozda, kjer smo raztegnili mišice, da vendarle ne bi bilo naslednji dan preveč boleče nadaljevanje, na to pa začeli uživati v raju ob robu gozda, v teh prikupnih lesenih hiškah. Nekateri še dovolj energije za hojo po vrbi, drugi pa smo ob prepevanju kitare preživeli prijetno popoldne in če je ta etapa se že tako dobro začela, seveda je bilo tudi nadaljevanje temu primerno, kulinarično, dobrote z žara. In če smo bili sicer zelo razposajena in zgovorna druščina,
mislim, da je tudi najboljši komentar po jagnički obmognejo. Ob polni mizi seveda, s posebnim razlogom. Pridružili so se nam Domnovi starši, kajti naslednji dan je njun sin praznoval 18. rojstni dan, tako da smo že na ta večer proslavili pomemben življenjski mejnik. Zanimivo praznovanje 18. rojstnega dne v planinski družbi, zagotovo nepozabno. In seveda smo tudi minuto čez polnoč poskrbeli, da si podoben zapomnil svoj rojstni dan s tole prav posebno torto, ki jo vidite levo spodaj in jo je seveda naslednje jutro z nami vsemi podelil na stranišče. Ostani z nami do jutra, je bilo slišati še dolgo v večer, da smo se nekako zahvalili vsem podpornikom in članom naše ekipe, ki so tako prijazno skrbeli nas, da so nam kilometri kar leteli pod nogami. Še bi se dalo ostati v tem raju ob robu gozda, pa bilo treba oskrbeti žulje, spakirati na hrbtnike, si privoščiti zajtrk in saj veste, po jutru se dan pozna, torej po takšnem zajtrku si lahko mislite, da nas čaka dolgo. Naslednjih 30 km iz Radomelj skozi Vodice mimo Zbiljskega jezera in pa do Svetega Duha pri Škofji Loki, no tu so pa že prometni znaki oznanjali, da bo znova bolj ravninska etapa, da praznujemo 30 let planinskega društva in da je pred nami 200 km do Triglava. Takole smo mleli kilometre, ta dan bi si lahko prepevali zimo pot zaradi hoje po asfaltu, ki se je seveda zelo, zelo metla, vendar le smo planinci narejeni za hojo na okrebr. Je bilo pa znova spet nekaj tistih prijetnih presenečenj, saj veš, ko sem preumila eno presenečenje na dan. In tako je naprimer ena Šentjurčanka bila na službeni poti v teh krajih videla našo karavano, se ustavila in pač nam namenila piškoru, ki so bili sicer namenjeni njenim sodelovcem, za željo pa smo večinoma kar sami poskrbeli, da je nismo trpeli. Nekaj časa smo hodili vzdolž Jakobove poti v Vodicah, pa dosegli tudi tisti razveseljivi mejnik prvih 100 km na naši poti in seveda je teh 100 km že zahtevalo nekaj žuljne obdavčitve na nogah, vendar pa ni bilo prehudo, smo pa izkoristili čas za postanek v lekarniških boksih. Nekaj golaža je še ostalo od prejšnjega dne, tako da smo imeli za tisti dan zagotovljeno kosilo, popoldansko vročino pa izkoristili za plesanje valsov in nadaljevanje proti Gorenjski. Ja, tale možnost avtoceste proti Kranju je bila videti zelo mamljiva, ker bi mogoče šlo hitreje, ampak smo se končno odmaknili z asfalta. Znova so se nad nami že dvigovali gorski vršaci in kar malce smo zavidali temu gospodu, ki se je njim pripeljal s kolesom, mi pa smo res zamudo dobili tisto psihično najzahtevnejšo etapo. V Valburgi ob tem spomeniku kmečkim uporom, na srečo ni bilo nobenega planinskega upora, smo vedeli, da nas čaka še pot od Zbilj pa do Svetega Duha pri Škofji Loki in enotnega mnenja smo bili, da ta etapa nam je pa res dala vetra, pa še kako smo si želeli, da bi takšna sapa pihnila mimo naših razgretih čel in pa razboljenih meč. To besedno se nam je prikazal Sveti Duh, ko smo končali hojo tistega dne, se namestili v Žulinskem samostanu in to je bilo prav zanimivo, ko je starejša nuna izvedela, odkot prihajamo in kam smo namenjeni in kar iz ust izletelo, vi ste pretegnili. Tisti dan so bile mišice še toliko bolj hvaležne za sirotkine proteine, kar je bil edini prehranski dodatek, ki smo ga poleg domačih dobrot imeli na poti. No, smo po prvi študiji ugotovili, da tisto eno presenečenje na dan je lahko tudi neprijetno presenečenje. Če se, na primer, znajdeš v kraju z eno samo pizzerijo, ki je pač v
torek, ko pizzerija zaprta, ali pa se recimo znajdeš kje, kjer je kavarna odprta v torek in sredo zaprta, oziroma je dosta koča teh dni zaprta. Tako da nekaj takšnih manjših neugodnosti se nam je pripetilo, na srečo smo vse rešili. In preti dan smo že mahali pod Škofje Loke skozi Dolenjo vas in Železnike, ker se povzpeli na Rakitovec. Ja, tale prometni znak je pa že naznanjal, da bo pot postala malce bolj vzvalovana, ne bomo več hodili zgolj po ravnem. In izpod Lubnika smo poslali poljubčke vsem našim spremljevalcem in podpornikom od blizu in daleč. Na to pa vidim zagati, kam zdaj? Seveda smo se odločili za Železnike, pot naprej je bila krajša kot pot, od koder smo prišli. Tako smo bili polni energije, da smo tudi za lulanje izkoristili en sam za trenutek, tako da so se moški, ki so sinhrono zalivali tole koruzo. In po asfaltni kači smo nadaljevali vse pomoljenje vasi, kjer nas je seveda pozdravil do drug kot Pero Mišica. To je bilo smeha. Če nam že sin našega predsednika krajevne skupnosti v Gorico pripelje Iztoka Mlakarja, je seveda predsednik naše krajevne skupnosti Janez v zeleni majici poskrbel za posebno srečanje s Petrom Brevcem v kartonasti podobi, tako da smo se res zelo nasmejali. No, z nami pa ta dan tudi učiteljica Alica, ki nas je učila slovenščino, večino od pohodnikov nas je v osnovni šoli učila slovenščino, tako da smo znova razvirali razne snovnične debate in poklepetali z vsemi domačini, ki so bili radovedni, kam smo namenjeni, tako obhorjeni. Vzdolž Seliške Sore smo prispeli v Železnike, znova stopili v trgovino in Lubenica se je zdela kar mamljiva možnost, ampak kar težka za nahrbnik. Čeprav, ko človek vidi tale velikanski Gašparjev nahrbnik, se sprašuje, če res ne nosi v njem Lubenice. Ostali smo se pustili razvajati, da so nam vozili večino prtljage, kadar je nismo potrebovali, torej kadar nismo prespali v Lubenici koči. No, on je se odločil, da bo samo skrbljen in bo ves čas posil prtljago s seboj. In takole je peti dan poje zložil na plano še vso preostalo hrano, pa smo ugotovili, da ob njem ne bomo lačni. Tudi če kakšen dan ne dobimo ničesar drugega. Strmina, ki te ljubim, strmina, smo jo končno dočakali v Železniki in zagrizli kolena proti Prtovču. Seveda po poti, ki je bolj malo hojena, je pa res, da nekateri si najdejo malce lažji način, da se umaknejo v senco. No, tu smo prišli do tiste nesojene lovske koče, ki je bila v tistih dneh zaprta, so se pa seveda znova domačini izkazali za zelo prijazne, nam ponudili pijačo in pa senco, tako da smo osveženi nadaljevali proti Prtovča na Rakitovec. In spet se je zdelo, da res tisti planinski žar se je znova prebudil v nas. Takoj, ko začnemo hoditi do Kreber, smo hot, da prav zacveteli in predvsem lahkotne je bilo stopati. In predstavljajte si, da si lesjak, torej Franci, naš sopotnik, obuje medvedove nogavičke, nič več ga ne ustavi. No in tako se je nastala urbana legenda, kako je Franci na levi prehitel Rožija na desni, ki je sicer veljal za nespornega favorita urnih in strmih usponov, ampak ja, tokrat se je kolesnje usvode zavrtelo malce drugače. To je zgodba, o kateri smo ostali le poslušali, ker smo lepo počasi in z užitkom mleli višinske metre. Se pa res izkazalo na tem Rakitovcu, da lahko kaj hitro se ti življenje postavi na glavo in se tudi predstavi o tem, kdo je najhitrejši in najspretnejši porušil. Še malce gorske joge pri Krekovi koči za raztezanje mišic. In od tam smo se pa vendar ne že ozrli proti našemu cilju. Prvič se je pokazal na obzorju, do njega pa še dva dni koje. Šesti dan
nas je z Raditovca vodi čez Soreško planino, se stopili smo v Bohinjsko Bistrico in na to nadaljevali še dovolj. Zaboti pravijo, da ima tam dež glave in res jih ima. Tisti dan so se v posameznih plohah raztegnile že od ranega jutra, tako da smo prepevali tisto odbitva čista jeba, druge ni. Po kraljevskem zajtrku, kjer seveda ne smejo manjkati obvezni flancati, smo se kar dvakrat poslovili od prijaznih oskrbnikov, krekove koče, no in drugo vendar le ugotovili, da če že ob 6 zjutraj dežuje, ni druge, kot da vendar le zanemo kot podobi, da tisti dan nas bo spremljal dež. Naša planinska čreda se je okrepila za nekaj konjskih moči in to konjskih moči pravih iskrih vrancev na paši med Raditovcem in Soreško planino. Mi pa smo se lahko napasli v malinovih nebesih, ker se zdi, da to maline nikogar ne zanimajo, zato jih je za nas ostalo zelo veliko. Najvišja točka tistega dne je bilo Bohinjsko sedlo, in le malce naprej se je tam desno zgoraj na obzorju že pokazala tri glava gora. Naš cilj je bil zdaj že res skoraj na dosegu roke in kljub pogostim pošilkam z neba smo bili še vedno bolj mokri od samega potenja in od soparja v zraku, kot pa od dežja. Zato smo se odločili za en obvoz oziroma obhod v našem primeru in osvežujoč skok v Bohinjsko jezero. Odlična odločitev vam povem, ki nam je znova dala zagon, kar razcveteli smo se in ob koritih postnice nadaljevali pot do planinskega doma na Voja, kjer smo že na varnem pod streho opazovali tole neusmiljeno popoldansko rjovenje dežja. Zvečer so se naše planinske vrste okrepile, pridružilo se nam je še nekaj planincev, z željo, da se skupaj povzpnemo na očaka Slovenije. Seveda skupaj z njimi pa smo priromali tudi razno razne dobrote, od slanih do sladkih, ni pa smela makati niti bovla simbolov Triglava. Seveda so nas na poti spremljali razni križi in težave, največjih je bilo z žulji. Peter je bil nesporni zmagovalec v tej igri, ki je nihče ne želi zmagati, in takole so bile videti njegove noge, zadnji dan oziroma sedmi dan, preden je obul Gojzarje in preden smo krenili proti Triglavu, dokoder je bila prognoza 7 ur hoje. Torej, odločena Voja mimo vodnikovega doma na Kredarico in potem na vrh Triglava. Zjutraj na Voja, tako bosta do glada bi lahko rezali z nožem, pa smo se že kar kmalo začeli skrivati pred koronskim dežjem, vendar le pa si je naš predsednik planinskega društva v družbi svojih vodnic veselo prepeval o Triglav, moj dom, res je že bil zelo blizu. Po kakšni deževniki smo se zvrstili na planinski poti, ki je bolj postala na trenutki hudournik in pa predvsej tekoče doživetje kot pa planinska pot, a vendar le sreča spremlja hrabre in takole je pri vodnikovem domu nas že spremljalo sonce in tudi tale njihov slogan smo si dobro zapomnili. Z nasmehom torej naprej in navzgor, predvsem nasmejani so bili tudi tisti, ki so se prvič povzpeli na Triglav, kar nekaj takšnih planincev se nam je pridružilo, tako da smo skupaj ujeli korak in kot sem že omenila, res sreča spremlja hrabre, predvsem pa smo imeli srečo tudi z dobro povezavo z Arsom, saj smo vedeli, da se bo popolne vreme zjasnilo, zato smo tudi zjutraj nadaljevali pot. Popoldansko jasnino pa seveda izkoristili še za zadnje tehnične napotke v uporabi samovarovalnega kompleta pred vzponom na vrh Triglava, dokoder nas je čakala le še 1 ura hoje. Po zelo zahtevni planinski poti, ob jeklenicah in tlini smo nadaljevali
V prvi vrsti na levi zgoraj Peter, seveda ta ožuljenih nog, je kar malce pozabil, kakšno žuljno premoženje skriva v Gojzari. Triglavski dom na Kredenici je bil že globoko pod nami, naša 23 glava gosenica pa se je vztrajno uspenjala na očaka Slovenije. Počutili smo se, da bi lahko zleteli in ujeli svoje sanje tudi na grebenu od malega proti velikemu Triglavu. Z ene strani je očaka že objemala mogla, z druge strani je bilo jasno, tako da tudi nas je malce objela tale meglena koprena na obzorju Rjavina, smer Begunski vrh. Tudi do planika pod Triglavom se je že prikazalo na obzorju, če ga morda opazite, tam je nekje na sredini fotografije. In skozi Triglavsko okno smo se ozrli proti Škrlatici, občudovali Triglavsko rožo in res nas je spremljala sreča. Ravno pod vrhom Triglava smo stopili iz megle in se pod modrim nebom veselili naše skupne zmage. Prav res, uspelo nam je. Veselili smo se tudi za našega najstarejšega člana, ki se je na bojah odločil, da smo zaradi bolečin v nogah vrnil nazaj domov. Veselili smo se vsi, tudi tisti, ki so se nam pridružili samo za vzpon na Triglav. In takole je potem nastal še en video v vetrovnem popoldnevu na Triglavu. Znova je bilo slišati našo planinsko himno, ki jo je veter odnesel na Kozjansko in vse posod drugod. Končno nam je uspelo priti na cilj. In če na himalajskih vrhovih plavolajo budistične zastavice, so tu plavolale zastava Planinske zveze Slovenije, občine Šentjur in krajevne skupnosti Gorica pri Slivnici. Zaplavolal je tudi planinski štrik, zapravi planinski krst tistih zadnjic, ki so se prvič posvele na najvišji vrh Slovenije. In takole razkošno smo bili nagrajeni z razgledom na Zlato Bogovo kraljestvo. In tistega popoldneva smo bili pravzaprav na Triglavu sami samcati, česar pri vseh svojih več kot desetih vzponih na vrh Slovenije nisem še nikoli doživela. Prava mavrica čustev se je tam razpotegnila, posebnih dveh hoje, vendarle toliko enih doživeti in resnično smo bili veseli, da nam je uspelo. In ste si kdaj predstavljali torto na Triglavskem domu na Kredarici. Tudi mi si je nismo, ampak urne in spretne roke in noge našega Tilna so jo prinesle posebej za nas, za 30 let planinskega društva. Naslednje jutro je Triglav zaželel v oranžnem opoju in če smo pot začeli v izdihljajih vročinskega vala, smo jo končevali na pravem pravcatem snežnem metežu. Tako da, ja, to je bilo malce presenečenja. Na srečo pa je sneg hitro ponehal in smo lahko neovirano nadaljevali se stop. Tisti dan zbolj skregarice mimo Staričevega doma in pomilišču za smerom do Aljaževega doma v Radih. Res, sneg je na srečo hitro ponehal. Luna je že čemela na jasnem nebu, ko smo zapuščali Triglavski dom in lahko pogledate, da fantje so na jo res še ves čas nosili po rokah. Je pa res, da smo vso pot z Nino prehodili sami in da smo tudi na hrbtnik nosili sami. S posebnim zanosom smo mleli tele metre oziroma kilometre, saj je naš kapitan fantastični Matej, idejni vodja in sicer tehnični vodja pohoda, že oznanil, da smo dosegli magični 200 km na naši poti. Skupaj z nami so bili veseli tudi tale družina kozorogov in potem se je seveda v tej gorski idili porodila še želja, da če že vidimo kozoroge, bi lahko tudi še planike.
ni bilo treba dvakrat reči, so se že razgrnile v poti, pa ne samo tiste v cvetlični obliki, ampak tudi tiste v glasbeni, znova okrepljene vrste vokalne skupine Kresnice, so nam zapele Tri planike in potem smo po omelišču za Cmirom se stopili do Aljaževega doma v Vrani. Če takole še zdaj vace v številkah prehodimo našo pot, imeli smo en skupni cilj, Triglav. 8 dni hoje je bilo potrebno, da smo ga sledili in se vrnili nazaj v dolino. 12-tirica nas je odšla na pot z idejo, da gremo praktično od domačega Praga na vrh Slovenije. Še 23 pa je bilo tisti, ki so se nam pridružili po posameznih etapah. Neskončno skoraj pa tisti, ki so doma zavijali za, navijali za nas, nam pošiljali razne dobrote, vozili naše nahrbtnike, nam pripeljali hrano in nas nasploh razvajali. 25. julijo smo skupno nabrali na tej poti. Ja, kot sem že omenila, imeli smo nespornega zmagovalca, tako da nekateri smo jo odnesli tudi brez julijev, oziroma 19 julijev in 25 različnih parov čevljev smo zamenjali na tej poti. Proslavili smo 30 let planinskega društva Slivnica pri Celju. Poprečna starost udeležence bila 40 let, 50 let pa je bilo med najmlajšim in najstarejšim udeležencem te 12-članske odprave. 208 km se je nabralo na naši planinski poti, 10 tisoč višinskih metrov smo premagali in pa naredili okrog 35 oziroma 350 tisoč korakov. Potrujeni, niti ni bilo te možnosti, znova je bila z nami Nuša s kitaro, tako da nas je nekako zabavala in ohranjala pri budnosti vso dolgo pot z avtobusom iz Hradca do Gorice pri Slivnici, kjer so nas seveda že pričakali domači in pa domačini. To bil res pravi sprejem z novo himno, s torto. Prav zdelo se nam je, kot da se olimpijci vračajo z olimpijskih iger in res je bilo krasno videti, kako je s tem planinskim pohodom praktično dihal v vse kraj. To je bilo res eno glavno dogajanje v kraju in res je bil krasno občutek. Predvsem pa je bilo lepo, da nas je teh 200 km do Triglava povezalo v eno tako prijateljsko druščino pod nogami, katere so kilometri kar leteli, čeprav bilo včasih težko in kjer smo se tako zabavali, da včasih se nam je zdelo, da smo še bolje trenirali svoje trebušne mišice, kot pa mišice na nogah. Tako, hvala lepa za vašo pozornost in veselje še nekakšne vprašanje, da bom rečel, koga kaj zanima.